drogi prleki, droge prlečke. Upam, ko ste se že vsi dobro namestili za totimi štanti, ki jih je tak lepo tu videti z odra dol. Še bolj pa je lepo vohati tam levo kislo žipo, pa kakši špricer tam v daljavi, pa Bog vi, kaj se še kuha zdaj tu, na glavnem trgi. Mislim, kaj je čas, ko mi začnemo s toto predstavitvijo in seveda uvodoma še enkrat res dobrodošli vsi, ki ste se odzvali na povabilo občine Ljutomer, na povabilo naše županje, magistre Olga Karba, da ste se kot društvo danes udeležili tega srečanja na glavnem trgu v Ljutomeru. A jaz predajam besedo gostiteljici naši magistri Olga Karba, ki vas bo tudi v imenu občine lepo pozdravila tukaj med nami. Hvala lepa, gospe Mariji. Spoštovani člani društev, cenjeni obiskovalci današnje prireditve, dame in gospodje. Zelo sem vesela, da ste se v tako velikem številu odzvali k povabilu na današnji dogodek, ki ima več namenov. Veliko večino izmed vas, torej društev in članov, dobro poznamo iz vsakodnevnega življenja. Ste tako rekoč poznano ime v vsakem prleškem domu. Osebno sem imela čas poznati večino naših društev in tudi številne člane na dogodkih, obletnicah, praznovanjih ali pa tudi ob drugih priložnostih, na katere ste me povabili. Predlagam, da se društva seveda tudi predstavite, da pa bo lažje in da bomo bolj sproščeno uživali, smo za vas pripravili, kot je že dejala Mira, tudi kislo župo in pa rusko specialiteto. Prosim, da si poiščete, da ne boste žedni tam pri naših sodelavcev kapljico v Jurčku, kjer imate vse zastojn. Danes si res zaslužite, da maksimalno uživate. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem skupaj. Predsednik množe dobrojitve, da ima prevo, da ne je dozočal. Planinsko društvo Ljutomer združuje planince za vseh svih občin Ljutomer, Kirjevci, Ljubljanske in Zdržej. Smo tu od zadaj, predstavili smo se z našo kulinariko, specialitetami iz Tunke. Imamo pa v našem društvu tudi sekcijo mlajše folklore in odrasle folklore ter pevcev, ampak prijavljeni smo bili bolezen, pa nekaj je prišlo med zmes in smo danes samo tu s kulinariko. Prav prisrčno ste vabljeni, da se nam pridružite tu, poskušite naše specialitete. Društvo Ozara. Žal se nam mora tako ljudi,
Thank you.